Torej, spoštovane in spoštovani, prisrčen pozdrav, dobrodošli na 6. izredni seji občinskega sveta v tej naši dvorani. Pozdrav gre vsem tisti, ki ste prišli na to sejo in pa ob meni na moji levi Boštjana Flegarja in pa Simono, ki skrbita za to, da bo tudi potem potek seje tak, kot mora biti, kar se tiče zapisnikov in sicer pravne pomoči oziroma pomoči v vprašanju poslovnika strani Boštjana. Za prvo točko dnevnega reda, torej otvoritev in seje in ugotovitev sklepčnosti, smo ugotovili, da smo sklepčni in da sem torej sprejel odločitev, da to sejo izvedemo. Poudarjam, župan je tisti, ki sprejema to odločitev. Vabilo na sejo so prejeli torej poročevalci, uslužbenci iz občinske uprave in potem k točki 3 dr. Milan Svetec, direktor javnega zavoda Pora, razvojna agencija, k točki 4 Tomaš Munda, predsednik PGD Radgona, krajevne skupnosti so dobile vabilo, nadzorni odbor je dobil vabilo, sredstva javnega obveščanja. Za sejo občinskega sveta so se, zdaj imam tu zapisano, predhodno pravičili trije, in sicer Miran Dokl, Dušan Zagorc, Anton Rožman, Urška Mavko Tuš, pozdravljeni gospod Branko Kocbek, ki se nam pravkar pridružuje, tako da nas je v dvorani ta trenutek že 12. Ostali, ki niso navzoči, se opravičili niso. Niso najavili ne svoje prisotnosti, ne odsotnosti. Tako da ugotavljam, da nas je v dvorani ta trenutek 12, kar pomeni, da smo sklepčni in pooblaščeno odločamo. Dnevni red, oziroma s tem zaključujem prvo točko dnevnega reda in gremo k obravnavi in sprejemu dnevnega reda. Predlog dnevnega reda je bil posredovan s sklicem seje 24.10.2022 skupaj z gradivom, vsem točkam dnevnega reda in je tudi javno dostopno gradivo, torej javno dostopno gradivo in je objavljeno na spletni strani občine. Ta izredna seja je sklicana za obravnavanje odločanje o nujnih zadevah, glede katerih je potrebno predelitev občinskega sveta o utemeljenosti, pa smo itak že rekli, da smo se skupaj odločali. Danes, 27.10. pa je bilo še objavljeno naslednje dodatno gradivo in sicer, ker smo imeli včeraj odbore, pa prije res ni bilo mogoče, odbora za družbene dejavnosti in pa odbora za finance in premoženska vprašanja, tako da sem torej ocenil, da je sklic te seje utemeljen, te izredne seje, pa smo vendarle vsaj del postopka, kot bi bilo to pri redni proceduri uporabili, to je, da ste se o vsebinah opredelili tudi matični odbori za posamezna področja, ki področja pokrivajo, kar je zato je predlog dnevnega reda torej naslednji. Tretja točka, če smo prvi dve že slišali, sklep o potrditvi izvajanja vseh postopkov in pripravo ustreznih aktov za ustanovitev Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje EZTS strani občine Gornja Radgona in Stadtgemeinde Bad Radkersburg. Četrta točka dnevnega reda, sklep o zagotovitvi proračunskih sredstev za potrebe nabave nove gasilske avtocisterne za PGD Radgona in pa peta točka, sklep o pooblastitvi župana občine Gornja Radgona, poudarjam župana občine Gornja Radgona, ne z imenom in priimkom aktualnega. Glede na kupa nepremičnine parcelna številka 648 skozi 1 KO Radgona. Razprava na dnevni red. Prav? Jo zaključujem. In, a je bila razprava, se oprošam? A je, kašljamo? Prav? 12 navzočih v dvorani. Glasujemo o pravkar prebranem dnevnem redu od 1 do 5. Kdo je za tak sklep, naj prosim dvigne zeleni karton. Hvala lepa, ni potrebno spraševanja, je kdo proti, ker je sklep bil soglasno potrjen. To pomeni, da vozni red imamo in smo pri tretji točki dnevnega reda. Sklep o potrditvi izvajanja vseh postopkov in pripravi ustreznih aktov za ustanovitev Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje EZTS strani občine Gornja Radgona in Stadtgemeinde Bad Radkersburg, ki je obrazložitev podajala v uvodni besedi jaz sam, in pa dr. Milan Svetec, direktor javnega zavoda Pora, razvojna agencija Gornja Radgona.
To je materija, ki jo v bistvu poznam na pamet, ker jo sanjam, da bi se zgodila, ker to prinaša jutrišnjem dnevu, meni zagotovo, kot županu ne več, izjemno odskočno desko za razvoj lokalne skupnosti skupaj sosedi iz sosednje Avstrije. Ustanovili bi, oziroma želimo ustanoviti skupni javni zavod, ki ga formalno imenujemo, pa bo to dr. Svetec pozneje lepše obrazložil, enota za teritorijalno sodelovanje. Taki javni zavodi v Evropi obstajajo in imajo praktično vedno neko lokacijo ob državnih mejah. V Sloveniji delujeta že dva, EZTS Karavanke in EZTS Gorica Nova Gorica. Mi delujemo po vzoru Nove Gorice. Sam sem ob obisku vlade v Pomurju imel priložnost na to temo na štiri oči, no, sicer so bili tudi drugi zraven, ampak vendarle neposredni komunikaciji s predsednikom vlade govoriti na to temo, mu pojasnil, da imamo to namero, ker je v njegovem nastopu pred župani Pomurja bilo povedano, da pozna enote za teritorijalno sodelovanje in da je bil nekoč predsednik upravnega odbora goriškega EZTS-ja. In ko sem mu povedal, da v Gornji Radgoni imamo že podpisano pismo o nameri in da imamo v proračunu tudi že zagotovljen potreben denar, mislim, da 15.000 smo ga v rebalansu namenili tej točki, da bi pač radi naredili to sodelovanje, vsaj v začetni fazi skupaj z Bad Ragensburgom, torej občina Gornja Radgonja in Bad Ragensburg kot partnerja, ob seveda možnostih nadaljne širitve, ampak ta trenutek samo ti dve občini, pa mi je bilo jasno in glasno povedano, naredite to, podprli vas bomo, to je dobra stvar, ki prinaša veliko dobrega za lokalno okolje. Pa bom namignil samo nekaj stvari, ki jih s tem lahko dobimo, gre seveda za iskanje skupnih projektov, ki imajo vzajemne učinke na dveh straneh meje ali širše, regijsko. Takih dejavnosti je tukaj ogromno, naj bo to turistična dejavnost, naj bo to poselitveni potencial, naj bo to gospodarska dejavnost, naj bo to infrastrukturna povezanost. To so stvari, ki jih preko EZTS-ja lahko udejanjamo na enostavnejši in bolj konkreten način, mimo birokratskih struktur držav Slovenije in Avstrije, neposredno v komunikaciji z evropskimi strukturami v Bruslju. Malce bolj zahtevno je sicer to, to pomeni tudi, da bi tak javni zavod imel zaposlene z obeh strani meje, da bo moral imeti nekje sedež, da bo moral imeti direktor in da bo moral imeti tudi predsednika skupščine, to bi potem bilo, pa o tem je že tekla beseda tudi na odboru, izmenjaje, torej, če je predsednik skupščine naš, je direktor za avstrijske strani in obratno, pač uravnoteženo, kolikor je le mogoče. Sam govorim, da imamo na mizi že kar nekaj projektov, eden izmed prvih takih, pa kako smo prišli v bistvu na idejo, pri tem imeli smo projekt City Corporation in pa imeli smo projekt, ki je nekako dobil dom tukaj v našem gasilskem domu, govorim seveda tudi o tem, to je šlo za prekomejno sodelovanje, ne v okviru enote za teritorijalno sodelovanje, pa vendar za Avstrijce smo imeli veliko že skupnih projektov, eden zadnjih takih je praktično res ta mednarodni center za zaščito in reševanje, ki je tukaj praktično v našem gasilskem domu, ki je bil preko tega projekta tudi na tak način, kot vidimo, dokaj dobro obnovljen, sodobnejšo tehniko in vsem tem, kar je tukaj v njem notri in pa tudi prekritje. Na drugi strani so na avstrijski strani gasilci, pa tisti, ki pač se ukvarjajo z zaščito in reševanjem, pridobili nekaj novih stvari. Ena od takih je tudi pontonski most preko meje, preko reke, ki bi v primeru poškodbe mosta ali kakršnikoli težav na mostu vsaj za neki minimalni prehod lahko prišel prav, plavajoč seveda, na katerem smo tudi podpisali pismo o nameri na tisti ploščadi, ki je bila sestavljena iz segmentov tega pontonskega mosta, pismo o nameri o ustanovitvi EZTS-ja. Tako je ta stvar, to je bilo letos, mislim, da junija nekje podpisano.
Zdi se mi, da je potem, pa če malce namečem teh nekaj projektov, na avstrijski strani si želijo, da bi mesto Radgona, to pa ga imenujem namenoma Radgona, na obeh straneh meje postalo mesto pod zaščito UNESCO oziroma pisano v zakladnico UNESCO-ve svetovne dediščine, kot eno mesto v dveh državah, sicer z dvema imenama, danes formalno, pa vendarle, z burno zgodovino, to, kar smo našli na Grajskem bregu, samo dodatno težo priliva k tej stvari okostje na Grajskem bregu pri izkopavanju, ko smo gradili oziroma gradimo na Grajski breg vodovod, je tisočletja staro in najdbe so izjemnega pomena in iz tega bo zagotovo tudi kakšna nova zgodba izkovana. Potem je tu žična povezava zipline med Radgonskim gradom in avstrijskimi termami, torej adrenalinska pot preko državne meje, preko reke, potem je tu farma Podgrad, potem je tu turistični potencial našega Ožjega, potem je tu železniška povezava med mestoma in še stvari jih lahko nekako udejanjamo preko enote za teritorijalno sodelovanje. Torej, zato menim, da je sprejem tega dokumenta, ki govori o tem, da smo dokončno odločeni, da to naredimo in da pozneje občinski svet dobi na mizo, kajti taka je prava pot, če sprejme dokončno odločitev, da se to zgodi, potem tudi statut in konvencijo tega javnega zavoda, da javni zavod lahko zaživi to, še ne bo tako hitro, ampak ti dokumenti so tudi že v pripravi, ampak vseeno. Toliko mogoče kot uvodno pojasnilo, da bo malce lažje dr. Milanu Svetecu, ki zdaj prehaja na govorniški odr in razloži tudi podrobnosti. Dr. Milan Svetec, izvolite. Hvala, gospod župan. Lep pozdrav vsem prisotnim. Gospod župan je že kar nekaj stvari povedal o tem, kar bi danes naj razložili. No? In v nadaljevanju bom povedal malo bolj tehnične podrobnosti, ker je župan orisal že bolj na jasen način, kako bi zadeva naj izgledala. Torej, Evropsko združenje za teritorijalno sodelovanje je eden izmed instrumentov v okviru Evropske unije in ta združenja so nastala oziroma bila ustanovljena kot neka pomoč za lažje čezmejno oziroma meddržavno, medregionalno sodelovanje med seveda članicami Evropske unije. Dovoljeno je tudi, da so članice iz tretjih držav, torej iz tistih, ki niso še članjene Evropsko unijo, ampak seveda teh mora biti v manjšini. Ti organi, ki so potem vključeni v tako združenje, omogočajo potem skupne projekte, izmenjavo strokovnega znanja in pa boljše usklajevanje prostorskega načrtovanja. Cilj takih združenj je teritorijalno sodelovanje in poenostavitev pa spodbuditev takega sodelovanja na nekem lokalnem nivoju, brez vključevanja potem nekih višjih državnih struktur. Tukaj recimo lahko omenimo, da so zelo pomembni ali pa aktualni tudi projekti znotraj Interreg programov in ti so torej od leta 2013, ko je bila spremenjena zakonodaja na področju evropskih združenj, potem tudi zelo, zelo pogosto se pojavljajo v projektnih idejah in pa izvajanjih v okviru teh teritorijalnih združenj. Združenje je lahko zadolženo za izvajanje programov, ki jih Evropska unija financira prek Evropskega sklada za regionalni razvoj ali prek drugih kohezijskih skladov ali pa drugih projektov čezmejnega sodelovanja, ki se pač financirajo ali pa ne iz sredstev Evropske unije. Za primeri takih dejavnosti so recimo izvajanje čezmejnega prevoza ali bolnišnic, recimo v primeru
EZTS v Gorici je tak primer, ko imamo neke vrste čezmejno bolnišnico, torej porodnišnico pravzaprav, kjer na eni strani matere lahko rojevajo, na drugi strani, torej v drugi državi, pa potem z otrokom prebijejo ostali del, ki je potreben pač, da so v bolnišnici. Čezmejni prevoz tukaj recimo je aktualen, recimo avtobusni prevoz, ki smo ga nekoč pred davnimi časi v Jugoslaviji že imeli, torej ko je vozil avtobus iz Avstrijske Radgone v Gornjo Radgono in nazaj. To bi bilo dobro obuditi in že župan je omenjal prej tudi železniško povezavo, ki je tudi recimo eden izmed ciljev, ki bi lahko bil v okviru tega združenja realiziran. Ta združenja torej imajo pravno osebnost in pa jih ureja konvencija, ki jo je potrebno sprejeti, ter statut, to sta osrednja dokumenta, ki jo je potrebno pripraviti in sprejeti. Oba dokumenta bosta seveda morala biti tudi potrjena strani občinskega sveta, torej zadeva z današnjo, recimo z današnjim sklepom še seveda ni končana. V našem primeru torej se je zadeva začela, kot je prej župan omenjal, z projektom Cooperation, ko smo v zaključni fazi, pri zaključni konferenci nameravali prikazati dobre prakse sodelovanja na obeh stranih meje in v okviru tega smo torej naleteli na to prakso EZTS-ja. Obiskali smo tudi kolege v Gorici in spoznali tam seveda človeka, ki rekli, je slovenski predstavnik v najvišjih organih in ugotovili, da celo izhaja z naših krajev. Tako da je bil potem pripravljen nam pomagati in udeležil se tudi zaključne konference, kjer smo gostili tudi drugi EZTS, ki je na avstrijsko-slovenski meji, to je EZTS Karavanke. Vmes je prišlo celo do tretjega, ta je pa na meji z Hrvaško. Je pa tam dosti več torej, partnerjev, tako da je urejanje zadev tam mogoče malo težavnejše. Ne? Torej, manj je partnerjev, lažje se stvari izvedejo. No in v okviru te konference smo torej izvedeli, kako se te stvari streže. Z avstrijskimi kolegi smo se o tem pogovarjali in recimo 2. februarja letos je zadeva stekla z sestankom pri nas v Gornji Radgoni. Potem smo imeli menjaje sestanke na naši strani in pa na avstrijski strani in pripravili dokumentacijo, ki je potrebna za ustanovitev. Zdaj, ta dokumentacija je trenutno v pregledu na vladi avstrijske Štajerske, ki torej mora tudi zadevo potrditi in ko bo zadeva potrjena, potem seveda bomo prevedene dokumente poslali še na Ministrstvo za javno upravo, ki tudi na naši strani mora potrditi dokumentacijo in z naše strani so bili seveda o tem obveščeni in torej čakajo na našo vlogo. Hvala lepo. Hvala. Bi rekli, zdaj torej veste, jaz sem bil prepričan, da sta 2, pa so 3. Taka mala informacija, ki mi pa res šla z glave. Prav, najprej mnenja delovnih teles. Na seji je prisotna članica Irena Dresler in sicer za mnenje odbora za družbene dejavnosti, ki ga je potrebno prebrati. Včeraj je odbor odločal o tem, prosim. Lepo pozdravljeni. Odbor za družbene dejavnosti je obravnaval predlog sklepa o potrditvi izvajanja vseh postopkov in pripravo ustreznih aktov za ustanovitev Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje EZTS strani občine Gornja Radgona in Stadtgemeinde Bad Radkersburg in predlaga občinskemu svetu, da ga obravnava in sprejme v predloženi vsebini. Hvala.
Torej, matični odbor, ki pokriva družbene dejavnosti, je bil soglasen, če se ne motim, okrog tega. Na vrsti je razprava, obrazložitev podana, vemo, da to danes konkretno ne pomeni nič, jutrišnjemu dnevu prinaša pa po moji oceni veliko dobrega. Roškar David, izvolite. Hvala lepa, gospod župan, za besedo. Lepo pozdravljene članice in člani občinskega sveta, mediji in vsi ostali prisotne. Podpiram ustanovitev Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje EZTS, saj nam omenjeno združenje lahko ponuja nove rešitve, nove smernice pri pridobivanju evropskega kohezijskega denarja mimo centrov odločanja, mimo Ljubljane, mimo Dunaja, torej brez dodatne birokracije. Moramo pa poiskati dobre projekte, ki jih bomo izvedli, moramo poiskati projekte, ki jih daleč naokrog še nimajo in ti projekti nam lahko tudi omogočijo neki turistični razcvet. Torej, poiskati dobre projekte, sami veste, da omenjeni mesti dobro sodelujeta, zakaj ne bi sodelovali, ljudje slišimo, meje padajo, žal, zaradi določenih zadev meje obstajajo, ampak meje slej ali prej padajo in zakaj ne bi sodelovali. Podpiram tudi omenjene projekte, ki jih je gospod direktor povedal, torej slišali smo avtobusni prevoz iz sosednega Bad Radkersburga v Radgon in nazaj. Zakaj ne? Torej, začnimo z malimi projekti, končajmo pa z velikimi. Torej, takšne podpiramo take projekte, ki jih tu okrog ni in s tem bomo prav gotovo tudi privabili turiste od daleč. Hvala lepa. Hvala. Še razprava? Prav. Če ne jo zaključujem, pa preverjamo navzočnost. Še vedno smo 12 nas je. Predlog sklepa je naslednji, o katerem glasujemo. Občinski svet občine Gornja Radgona potrjuje in soglaša z izvajanjem vseh postopkov in pripravo ustreznih aktov, ki so predvideni z nacionalno zakonodajo ter regulativo EU za ustanovitev Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje, v oklepaju EZTS, skrajšano torej, strani občine Gornja Radgona in Stadtgemeinde Bad Radkersburg. Kdo je za tak sklep? Naj prosim dvigne zeleni karton. Pomeni, da je z 12 glasovi za, vsemi, ki so prisotni, vsi opredeljeni glasovi so torej za to, da se po tej poti gre. Hvala. Verjamem, da je to dobra odločitev za jutrišnji dan. Zaključujem tretjo točko in prehajamo na četrto. Sklep o zagotovitvi proračunskih sredstev za potrebe nabave nove gasilske avtocisterne. V gradivu imate zapisano, da bom podajal obrazložitev sam in pa Tomaž Munda, predsednik PGD, k sodelovanju bomo pa povabili tudi glavno računovodkinjo v občinski uprave Dominiko Fras. Toliko sam bom pa na uvodu, kot je običajna praksa, par besed. To potres par besed, ker bo vse eno strani stroke na eni in na drugi strani povedano kaj več. Samo osebno moram iskreno povedati tisto, kar je gospod Zagorc navedel tudi v svojem pismu in je tudi res, da je dokument, ki ga je PGD Radgona formalno poslalo enkrat letos poleti, ostal v predalu, malce predolgo, žal, kar pa ne pomeni, da PGD Radgona ni opozarjal na izjemno slabo stanje gasilske cisterne že dalj časa. Namreč formalna doba takega vozila je 25 let, to vozilo pa je staro 29 let, tako da gasilci že 4 leta o tem govorijo, da je čas, da se osrednje vozilo za prevoz čiste in pitne vode v naši občini zamenja. Pa seveda razlogi, zakaj je bilo temu tako, so tudi na drugi strani finančne narave, ker sem sam bil mnenja, da v tistem izjemno napetem rebalansu proračuna takrat še ne bi bili sposobni najti rešitve
za to gasilsko avtocisterno, da je nekako leto 23 oziroma iztek tega leta pravi čas in da je seveda, ker je stvar ostala tako dolgo v tem majhnem času, še ki ga je v letošnjem letu ostalo na voljo, praktično ni mogoče kot skoraj, da ni mogoče priti drugače do prave odločitve kot na seji, ki jo imamo danes, torej na izredni seji. V nasprotnem primeru bo torej pri ponudniku, ki sicer formalno še ni izbran, mi imamo zgolj informativno ponudbo, tako da ni nujno, da bo izbran ta. Postopek javnega naročanja bo izveden, če danes sprejmemo odločitev, pa vendarle vemo, da se na trgu za tak denar gasilske avtocisterne že dolgo ne dobijo več. Mi pa vemo, za kak denar jo lahko dobimo, formalni postopki bodo pa seveda morali biti izpeljani. Torej, če bi se na trgu našel tudi ponudnik, ki je sposoben ponuditi kako drugačno ceno, ker ne bomo danes toliko v številkah, mi samo zagotavljamo del sredstev za to gasilsko avtocisterno, potem bo seveda izbran najbolj ugoden ponudnik. To je potrebno pojasniti, ker imamo v naši občini in PGD, če dobi občinski denar, je prav tako zavezana sistemu javnega naročanja kot vsi drugi posredni ali pa neposredni proračunski uporabniki. Tako da o tem tu ni nobene dileme. Sam menim, da je dobro, da se to zgodi, da je skrajni čas, da se to zgodi in da ceneje kot ta trenutek ne bo nikoli več in da če odložimo to odločanje za naslednje leto, za nov sklic občinskega sveta, da bo po moji oceni zadeva debelih 100 tisoč evrov dražja. To pomeni, da je to nekaj, kar narekuje tudi to današnje odločanje. Pa če ravno tudi formalno imamo mnenje matičnega odbora za finance, da se danes odločamo na seji, zato ker je to dolgoročno gledano najbolj zdržna pot za občinske finance, ki prinese novo gasilsko avtocisterno, gasilski dom zelo hitro. Toliko mogoče, potem bi kot zadnji dal besedo računovodkini, prosim, predsednik PGD-ja, da strokovno-tehnični del in pa tudi kakem je stanju naša avtocisterna in kako si vi v celoti finančno konstrukcijo, vsaj če bo v takih okvirih, kot je danes, zamišljate, potem pa še strokovni del, kaj to pomeni za občinski proračun. Prosim, Tomaš, izvolite. Župan, hvala za besedo, spoštovane članice občinskega sveta, spoštovani člani. Ja, tako kot je že župan povedal, dejansko zunaj smo tudi vozilo pokazali, vozilo šteje 29 let. Po zakonodaji Republike Slovenije je maksimalna življenjska doba 25 let. Kar še med drugim tudi mogoče ni ta kritično, našo vozilo še je stare izdelave tam, se pravi iz Maribora, rezervnih delov več ni oziroma skoraj da ni za dobite. Če gremo naprej na varnostni faktor, vozilo še je vedno brez varnostnih pasov. To je drugo. Cisterna, s katero vozimo čisto pitno vodo, je kovinska. Ni plastična, ni rostfraj, ampak je kovinska. Zakaj je to edini avto za prevoz čiste vode? Je to zato, ker skozi ostala gasilska vozila, skozi pumpo, skozi črpalko, gre penilo, peno. To je edino vozilo, skozi katero to ne sme. Se pravi, mi ne moremo z drugim avtom, katero se je uporabljalo gasilna pena, iti zdaj pelati čiste pitne vode. Vozilo je že kar bilo leta 2019, je cisterna že bila počena. Stike, katere smo imeli tudi, ki smo jih pokazali, so iz leta 2019, zadeva se je sanirala in seveda v tem času smo tudi mogli, dejansko je zadnji čas, da pride do zamenjave. Tako kot je tam napisano, to je ponudba, ki je informativne narave, ki je stara, ki je bila sedaj obnovljena že pred enim letom, letom pa pol. V vsakem primeru, jaz se bom dotaknil tega dopisa, katerega ste danes dobili na svojo mizo, tudi jaz, zaradi tega, ker tukaj bolj kot ne gasilce postavlja, kot da delamo nekaj mimo vsega. Nobeno vozilo v našem društvu nikoli ni bilo in ne bo kupljeno mimo javnega razpisa. Ne more biti. Zakon o društvih, zakon o javnih financah, točno, jasno in glasno to veleva.
Niti javnega razpisa ne delamo same, ker za to nismo niti ustrezno usposobljeni, pa tudi nimamo časa. Dela nam zunanjo podjetje, katero to pripravi v skladu za vso zakonodajo, tako kot more biti. PGD Gornja Radgona nam rekel, za razliko mogoče od nekaterih manjših društev, mi izvažamo 100 do 120 krat na leto na intervencijo. To vozilo mi ne bomo vrgli v stran, to vozilo bo ostalo v naši občini, bomo ga dali nekamu drugemu društvu, ker za čisto pitno vodo je že absolutno neprimerno. Drugo društvo pa še vedno lahko, počasi, pripelje požarno vodo na požarišče. Vozilo je tudi osnovno vozilo zadnje čase, dejansko edino vozilo za pranje cestišč. Se pravi, vedno več je na ure in vsakokrat je to vozilo bilo tisto edino, kjer še dejansko lahko čisti tudi naše ceste. Mi ga resno potrebujemo. Sedaj je pač na vas, mi ne rabimo za sebe, pa tako kot je bilo marsikje, pa ne pravim, da je to od vas, Mundek se tega ne bo pelal domov, ni za mene, je za radgonske gasilce. Moji fantje in dekleta dajajo čas, življenja, verjetno ne bi radi nikoli videli prizorov, katere mi vidimo, ker smo enota širšega pomena in imamo izredno težke intervencije, dosti krat so smrtnimi izide in pač mi prosimo in tudi, bom rekel, mogoče upravičeno zahtevamo, da pač lokalna skupnost, občina nas opremi, tako kot moramo biti opremljeni, da lahko izvajamo našo dejavnost. Jaz se vam naprej zahvaljujem, kolikor boste seveda potrdili. Verjamte, da mi bomo v skladu z vso zakonodajo, ne tako, kot je tu napisano, zadevo tudi izpeljali. Vse je transparentno. Ja, kot ste videli, mogoče odpovedali smo se DDV-ju, da še to omenim, ja, v prvem, ker verjamamo in tudi smo prepričani in vemo, da finance tudi na strani občine so pač tako kot so, ker je ogromno investicij bilo, bomo mi ta DDV pokrili nekako sami, mi smo davčni zavezanci, ampak je zelo velika razlika pri nas med vstopnim pa izstopnim DDV-om. Mi tega DDV-ja bomo dobili mogoče par tisoč evrov nazaj, ostalo ne, DDV-ja je cirka 43 tisoč, če se pogovarjamo o nakupu v tej vrednosti. Mi bomo v vozilo vložili na sofinanciranje iz požarne takse oziroma od države, to je nekje drugo leto aprila se to vlaga in nekje v jesenskem času pol lahko pričakujemo, da bomo ta DDV dobili s strani države, vrednost cirka DDV-ja povrnjen. Za ta čas bomo pač probali nekako z lastnimi sredstvi, da tudi mi pridemo nasproti ali preko revolvinga ali kakorkoli tudi ta sredstva zagotoviti. Obstaja majhna verjetnost tudi zakonodajno, da bo mogoče vozilo nabaviti brez DDV-ja generalno, ker je pač namenjeno za prevoz čiste pitne vode, ampak to še je bolj v povojih, ker še se zakonsko to preverja, v skladu s katerim zakonom to tako gre. To je informacija, ki smo dobili direktno z uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje. Ni to nekaj, kaj smo sami našli, ampak direktno z uprave, tako da tudi v to smer gremo. Vkolikor še ima kdo bilo kakšno vprašanje, seveda sem na voljo, drugače pa iskrena hvala za vaš čas. Danes nisem prišel v uniformi, ker sem direktno službe, pa še v čistilnici je. Tako da, hvala lepo. Hvala. In še na kratko pomoč Dominiko Fras, glavno računovodkinjo naše občine, ki te dni bije bitko za pridobivanje likvidnega denarja v jeseni, vlagamo zahtevke, plačujemo situacije, ker se ta trenutek res ogromno dela in ta trenutek, verjamem, v računovodskem modelku ni lahko. No, lep pozdrav vsem prisotnim tukaj v dvorani. Jaz bom v nadaljevanju čist iz strokovnega stališča povzela mnenje oziroma obrazložitev, kaj pomeni sprejem današnjega sklepa, ki ga imate na mizi, namreč med današnjim delovnim časom sem dobila kar nekaj klicev glede tega, kaj pomeni sprejem tega sklepa v proračunskem smislu oziroma za proračun. Občinski svet je najvišji organ odločanja o vseh zadevah v okviru pravic in dolžnosti občine. In dokolikor torej občinski svet potrdi ta predlagani sklep, ki ga imate danes na mizi,
na nek način naloži županu, ki po definiciji predstavlja občinski svet, da v predlog proračuna za leto 2023 uvrsti to investicijo, torej nakup avtocisterne prostovoljnemu gasilskemu društvu Gornja Radgona, torej v proračun za leto 2023 in istočasno v tretji del proračuna načrt razvojnih programov, ki obravnava obdobje štiri leta investicij. Pa še pol seveda naprej v tem primeru, ker gre za sedemletno investicijo. Ta predlog proračuna se nato sprejema po ustaljenem postopku, torej skozi dvofazni postopek, ki ga zelo dobro poznate, sredstva pa se torej zagotavljajo šele po sprejetem proračunu. To je iz strokovnega stališča. Hvala. Pa samo še stavek dodam, potem pa mnenje matičnega odbora. Zakaj gremo po tej poti, zakaj preprosto ne sprejmemo sklepa, da kupimo to gasilsko avtocisterno, pa bi danes formalno imeli na mizi popravek proračuna 23 oziroma 22. Ker preprosto to ni mogoče, ker vendarle na tak način relativno ugodno dobimo to gasilsko avtocisterno in jo plačamo v 7 letih, ne v 1 letu, ker smo v takem investicijskem ciklusu s toliko pridobitvami v središču mesta in v Radgoni, pa tudi širom občini, da mi tega niti ni narodno povedati. Toliko mogoče o tem. Mnenje odbora za finance, predsednik Miroslav Nivar. Hvala za besedo, župan. Sklep o zagotovitvi proračunskih sredstev za potrebe nabave nove gasilske avtocisterne za PGD Gornja Radgona. Odbor za finance in premijerska vprašanja je obravnaval predlog sklepa o zagotovitvi proračunskih sredstev za potrebe nabave nove gasilske avtocisterne za PGD Gornja Radgona. Na predlog občinskega sveta, da ga obravnava in sprejme predloženi vsebine. Hvala. Torej, finančni odbor, oziroma odbor za finance je povedal, da se s takim sklepom soglaša. Najpreden odprem razpravo povem še to, da ni prvič, da je občinski svet sprejel podobno odločitev in da podobno odločitev smo v tem občinskem svetu že sprejeli in sicer na tak način pa zadeva čisto lepo teče, financiramo že gasilsko avto Lestev, ki je kot res izjemna pridobitev tega prostora, ki mu rečemo za zaščite in reševanje na širšem radgonskem območju, kajti taka avto Lestev, kot stoji v radgonskem gasilskem domu, stoji najbliže potem v Murski Soboti in pa, če se ne motim, malce slabše kvalitete v Lenartu, sicer pa ne in jo tudi druge občine v neposredni bližini, vse ene, tudi sofinancirajo na podoben način kot mi. Toliko mogoče razjasnitev, da v bistvu ne odkrivamo tople vode, pa je vendarle ta pridobitev vsem bila pogodo in všeč in prav je, da je tudi imamo, pa še država nam je tam pomagala, pa tudi to pot, kot slišim v obrazložitvi, bo potem urad za zaščito vsaj do ene manjše vrednosti za nakup gasilske avtocisterne tudi nekaj, če bo na razpisu seveda kandidatura PGD uspešna, pridodal. Razprava. Dama ima prednost, dr. Suzana Vrčič Arcet, potem pa David Roškar. Istočasno sta dala roke gor, ampak če je to tako, potem ima dama prednost. Ja, lepo zdrav še v mojem imenu. Jaz bi vsekakor dala še neka dodatna pojasnila oziroma informacije, ki smo jih včeraj tudi na odboru za finance in premoženske zadeve razpravljali. Tako kot ste lahko ugotovili, bila je dopolnjena ena vloga, z katero je tudi predsednik gospod Tomaž Munda povedal, da se gasilsko društvo na nek način odpoveduje DDV-ju. DDV-ju pa predvsem zaradi tega, ker DDV ne sme biti predmet leasinga in
niti ni vključen noter, je pa podatek, ki je nekako zanimiv oziroma je dobro, da ga tudi vi slišite, ne? Gasilska društva nimajo pravice 100% odbitnega deleža DDV-a, to pomeni, da bi se ga v celoti obračunali, ampak naše gasilsko društvo Gornja Radgona ima le 13% odbitni delež, to pomeni na ceno DDV-a 49 tisoč, le 6 tisoč 370 evrov, to je pravzaprav tisti znesek, ki bodo ga lahko pričakovali, da bodo ga dobili povrnjenega. Nam je bilo tudi na odboru pojasnjeno, da bo gasilsko društvo poskušalo ta DDV reševati preko revolving kredita, kar pomeni, da so tudi sami na nek način pristopili k financiranju tega. Me pa na nek način tudi veseli, da bo ta cisterna, ki je pač v te osrednje gasilske enote Gornji Radgoni, bo premeščena oziroma bo šla v uporabo gasilskemu društvu druge kategorije oziroma gre se pravzaprav to, da vsi vemo, da gasilsko društvo Gornja Radgona je obrščeno po merilih kategorizacije v četrto kategorijo, to pomeni 5 minut za izvoz in temu primerno mora biti tudi tehnična opremljenost gasilskega društva. Z moje strani lahko povem, da bomo podprli ta predlog. Hvala. Hvala. Gospod Roškar David, izvolite. Vaša razprava. Še enkrat lep pozdrav. Podpiram omenjeni predlog. Slišali smo dvomi, ki so bili postavljeni, če ste hoteli, če ste pripravljeni, te dvome so bili razrešeni. Marsikjer dvom je bil razrešen. Jaz bi samo rekel čist kratko. Naši, moji, tovarišice in tovariši gasilci opravljajo nevarne naloge. Skrbijo za požarni red v občini Gornja Radgona. In kot take si cisterno zaslužijo. Jaz jim privoščim in bom glasoval za. Hvala, še naprej razprava. Miroslav Nivar. Ja, še enkrat hvala za besedo. Prej sem pozabil povedati, ne? Odbor za finance in preživninska vprašanja je včeraj obravnaval to tematiko in seveda na odboru smo soglasno sprejeli za nakup te cisterne. Vsi. Žal mi je, da danes tudi tisti, ko so bili včeraj na tej seji odbora, danes ne prisostvujejo. Žal. So pa seveda potrdili. Hvala. Prav, razprava končana, jo zaključujem. In prebiram, 12 nas je? Ja, 12 nas je v dvorani, prebiram predlog sklepa. Občinski svet občine Gornja Radgona potrjuje, da se za potrebe nove gasilske avtocisterne GVC za PGD Radgona zagotovijo proračunske sredstva na posebni proračunski postavki v višini letno 30 tisoč evrov za naslednjih 7 let in sicer v proračunih občine Gornja Radgona od leta 23 do 29 znesek letnega sofinanciranja se po 12 nakazuje mesečno. Kdo je za tak sklep? Naj prosim dvigne zeleni karton. Preštevamo glasove, soglasno, torej 12 glasov za, nobenega proti in ugotavljam, da je predlog sklepa sprejet. In vam, draga članica in člani občinskega sveta, v imenu gasilca pa v imenu tistih, ki bojo dobili pomoč, takrat, ko bo potrebno, izrekam hvala. Jaz sem trdno prepričan, da bojo naši gasilci upravičili to zaupanje in da občinski svet občine Gornja Radgona ni povedal zadnjega besede pri opremljanju gasilcu, ker vemo, da je občina velika, da so potrebe in želje velike in da je gasilstvo motor razvoja vaškega okolja in bo, predvidevam, vedno in posod podprto strani lokalne skupnosti, tako je tudi prav. Sam lahko samo rečem izkušnja, ki sem jo doživel v iztekajočem letu z gasilci, ko je doma zagorelo, je neverjetna. Bili bi brez vsega, če ne bi bilo tiste zadnje kapljice vode. Cisterni čustva pridejo na dan, ker veš, kaj je bilo v igri in kaj je bilo na vagi, če bi samo eno minuto pozneje prilezla ta stara oboga cisterna do njegove, bi bilo hudo. Ker so njegovski gasilci, ki so bili seveda prvi na požarišču, ker je to blizu, zdrževali
ta požar na tistem minimumu, da ni zagorelo 30 kubikov drvi, potem bi pa seveda to bila eksplozija suhega lesa in bi bilo nemogoče z nobeno upremo tega ne bi ustavili. Toliko. Hvala lepa. Zato so take odločitve dobre. Takrat, ko doživiš, veš. Peta točka dnevnega reda. Sklep o oblastitvi župana občine Gornja Radgona glede nakupa nepremičnine 648/1 KO Gornja Radgona. To pot bom pa obrazložitev podal sam, pa tudi pokazal nekaj gradiva, kolikor ga nimate na mizi. Kaj? Nisem razumel vprašanje? A ja, joj, se oproščen, ja. Se oproščen, ja. Zdaj, do sem je seja javna, zdaj vas pa sprašujem, drage članice in člani, ker bomo razkrili tudi nekaj tistega, kar načeloma ne bi smeli, ker smo se pogajali, pa bi si želeli, če ste za to, to pa seveda spet rabim vašo podporo, da bi ta del seje za javnost zaprli, potem pred glasovanjem pa sejo spet odpremo za javnost. Joj, Suzana, hvala. Jaz se oproščam, če potem prosim ugasnemo kamero in bomo o tem seveda glasovali. Torej, pri 12-članskem občinskem svetu vas sprašujem, ali smo za to, da sejo samo za ta del obrazložitve in razpravo zapremo za javnost. Prav? Odrejam, da je seja od tega trenutka naprej zaprta za javnost. Razprava torej je zaključena. Ugotavljam navzočnost. Glasovali bomo. Pusti. Itak smo zaključili sejo, no? Samo še glasujemo, pa itak seja končana. Pusti, pusti, David. Ni potrebe, no? Prav. Dvorani nas je 12. Prebiram predlog sklepa. Predlog sklepa, je, o katerem glasujemo, pa je naslednji. Občinski svet občine Gornja Radgona pooblašča župana občine Gornja Radgona, župana, ni imena in priimka, da v imenu občine Gornja Radgona vodi pogajanja in postopke za nakup nepremičnine parcelna številka 648/1 KO Gornja Radgona od lastnika družbe za upravljanje terjatev DD o omejitvi, da skupna kupnina s pripadajočim DDV ne presega 300.000 €. Kdo je za tak sklep, naj prosim dvigne zeleni karton. 12 nas je in 12 glasov, podžupan? Prav, 12 glasov za sklep, s tem menim, da smo županu dali pooblastilo, da lahko potem ta pogajanje izvede in s tem je dnevni red seje izčrpan. Jaz se vam res iskreno zahvaljujem, pa izražam globoko žalost, da smo to odločitev, pa tudi če bi trajala seja dvakrat toliko časa, morali sprejeti sami. Ampak čas bo pokazal, da so bile te odločitve, sem trdno prepričan, dobre za občana in občanke občine Gornja Radgona in za Gornjo Radgono. Hvala lepa. S tem zaključujem. Formalno moram reči, s tem zaključujem 6. izredno sejo občinskega sveta in še enkrat hvala lepa.